sem lep pozdrav. Po slabih dveh mesecih od volitev je Slovenija dobila predsednika vlade. Dobil je 51 glasov podpore, kar ocenjujem, da omogoča oblikovanje močne vlade. Slovenija v tem trenutku potrebuje močno vlado. Vemo, da je Slovenija v težki gospodarski in finančni krizi. Vemo tudi, da nas čaka težko delo. Kar se tiče stranke Desus, mi sodelujemo v tej koaliciji zato, da bi izšli iz krize. Zato poimenujemo tudi to koalicijo, koalicijo za izhod iz krize. Zadovoljni smo, da bomo v tej koaliciji lahko zaščitili interese upokojencev, zlasti zato, ker vidimo, da se nam obetajo slabi časi, da so makroekonomske napovedi slabe. Zelo zadovoljni smo pa tudi, da koalicija ne bo odpirala ideoloških vprašanj, ki delijo Slovenijo. Menimo, da je naloga koalicije in vlade, da popeljamo Slovenijo iz krize. Hvala lepa. Lahko vprašamo.